Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Ali bi morali v šolah kar ukiniti umetnost, glede na to, da vidimo, da gre družba v tej smeri, da je vedno bolj uporabno, če znaš uporabljati tehnologijo, pa da obvladaš vse te programe, pa jezike programiranja in vseh takih zadev. Zakaj potem sploh še imamo likovno? Kaj, če bi jo kar ukinili? No, verjeli ali ne, ko pogledaš tole statistiko, imaš občutek, da se to na nek način, na neki ravni že dogaja. Recimo predmetnik osnovne šole za teh 9 razredov predvideva 1318 ur pouka matematike, medtem ko likovne umetnosti 487 ur in glasbene umetnosti 452 ur. No, ali bi se s tem strinjal tudi direktor Valdorfske šole, ki je pravzaprav znana po tem, kako so ustvarjalni, kako so kreativni, kako dejansko negujejo to umetnost v vsakem posamezniku. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Torej, kaj bi kar ukinili? Seveda ne. Kar mi gledamo, ne, pomen umetnosti v celem izobraževanju ali pa v celem življenju je seveda dost večji, kot si mogoče predstavljamo. Ne. To je pomen, ker če hočemo mi narediti eno ustvarjalno, kreativno osebnost, ne, potem je umetnost ima zelo veliko vlogo pri temu. To je nekako povezava, kaj bi rekel, duhovno in materialno, to se pravi, kjer se lahko nekako ozavestaš, prideš k sebi in potem pač nekako izraziš noter. Ne. Ampak starši bi rekli, to ne bo plačevalo račune. Ali pa tudi. Jaz pa mislim, da jih bo, ne. Ker v bistvu na dolgi rok, ne, kaj pa bo plačevalo račune, če kdo ve danes odgovoriti na to vprašanje. Ne. Se pravi, če vemo, da je razvoj izredno hiter, kaj bo čez 10 let, ne vem, če kdo ve, kjera država bo še, kjera skupnost bo še, kako bo še to naredili. Ampak gre pa vendarle v to smer, da je fajn, da znamo kitajsko znati govoriti, pa da je fajn, da znamo kakšen programski jezik, pa... To ne izključuje eno z drugim. Aha, okay. Se to ne. Govorimo o razvoju. To se pravi, če govorimo o temu, to ne govorimo, da bomo zdaj vsi sam balet plesali ali pa da bomo vsi samo arije peli ali pa nekaj tacka. Mislim, to je pač spet ena ozka usmeritev, ampak gre za en splošen razvoj otroka. In eno splošno, govori se dobro, pa dajmo tako, danes govori se dosti o vseživljenjskem učenju in tako naprej. Se pravi, umetnost je tista, ki ti daje ta impuls, ki ti daje res noter, da lahko vidiš, zakaj si tukaj, kaj bi rad počel. Lahko programiraš, lahko uporabljaš te programe, lahko se kitajsko učiš, ni problem, ampak da to delaš iz sebe ven, ne zato, ker ti nekdo pač sili, zdaj pa tole deli, zato, ker boš pač to imel koristi, ne, od tega noter. Ne, zdaj spet to, ne, ali smo eni potrošniki, uporabniki, zraven pa masa za izkoriščanje, ali pa bomo mi nekaj naredili, ne, to je druga zadeva. Jaz sem tista stara šola, še vedno rada pišem pisma, rišem, slikam in vse take in drugačne zadeve. Ampak sem pa zadnjič ugotovila pri svoji kolegici, ki je mogla samo na čestitki za drugo prijateljico en stavek napisati pa se podpisati, te ročne sposobnosti pisanja odraslih so v zagati. Dejansko... Ja. Mi imamo zdaj samo dva prsta ali pa mogoče vseh takole. Ja, 10 prstno, ne? Tako, to je že napredek, ne? Tako, to je že napredek, ne? Drugače pa v bistvu je samo prsti se v glavnem uporabljajo za tipkanje. Ali nam to škodi? Na kakšen način? Kaj smo, česa smo prikrajšani, če dejansko tudi mi odrasli že nimamo tega izražanja na takšen način, vse samo virtualno. Zdaj, jaz sem zelo vesel raziskav oziroma teh izsledkov iz te neuroznanosti, ki je zdaj zelo popularna, to se pravi možgani delajo in tako naprej, čeprav seveda so tudi tukaj mnenje različna, pa kdo dela tako določeno raziskavo, ampak dejansko, da ta ročne spretnosti in tako finomotorika, da zelo vpliva na razvoj možganov. Se pravi, to, da mi nekaj počnemo, lahko je to zdaj umetniško delo ali pa samo rokodelsko delo, ampak glavno, da nekaj z rokam počnemo, da posebej otroci od zgodne faze naprej, da potem to tudi potem vpliva na to, da bodo sposobni plačevati račune in še kaj drugega delati, na primer. Ja. Ampak dejansko, da krepi eno tako zdrav razvoj, ne, to, kaj skozi govorimo, ne, zdrav razvoj osebnosti. Ne.
Se pravi, da pletejo košare, da delajo verižce in ogrlice. Seveda. Kvačkanje. Kvačkanje je na Valdorfski šoli tudi zelo popularno. Tudi kvačkanje, tudi kvačkanje. Čeprav ne samo, ne, pa s tem, če se to neki hecamo, ne, tam pa sam kvačkajo, pa malo poluh letajo, ne, to ni deleč od tega. Ne. Ja. Tudi konkretno, mi sicer nimamo drugače pa kovaštvo v določeni dobi. Tam v 9. razredu bi bilo kovaštvo, ne, pač kle nimamo pogojev, da bi to naredili, ne, ampak drugače pa to. No. Sila, da oni oblikujejo na ogno, takrat, ko jih najbolj noter razganja, takrat morajo nekaj oblikovati čez to ogen. Ali pa z kamen, ne, rečemo. Klesanje kamna imajo tudi, ne, ne, to spravo, ni samo kvačkanje. A je mogoče tukaj drugačen proces, če ti daš res list papirja, pa barvice, pa tam sliki, a ne? Ali pa če reče mama, lej, tamle un kot spuci bo uporabilo metlo, ročne spretnosti, gibanje, smetišence, Oboje je pomemben, oboje je pomemben. Jaz mislim, da zdaj danes je glavni problem razvoj volje. Ne, in to se pa pač na različne načine lahko dela. Ne, tudi čez umetnost, da more on skvačkati eno ali pa se štrikati eno nogavico, ne, to je pač potrebna ena volja, eno znanje, ampak tudi dela. To moraš ti toliko pa toliko sto teh istih gibov narediti. Glih tako, kot po mestu v vogal. To tudi zahteva neko, neko natančnost, pa neko angažiranost predvsem. Ne. Zato. Mora ali želi? Ja. Kako jih vi na Valdorfski pripravite do tega, v smislu, da jim da prižgete ta plamena, ne? Ker vem, da gledate na učence bolj kot na plamen, ki ga je treba prižgati, ne tukaj posodo, ki jo je treba napolniti, ne? Ampak kako prižgete ta plamen, da vam ne rečejo, pa dej, a ti mene zabavaš, tlem za nekaj kvačko, mislim, halo, tamle se učijo Excela, napredne formule, jaz bom pa tlele kvačko. Ja, mislim, prvič kvačka je v nižjih razredih, kakor se oni Excel formule učijo. Excel formule se tudi pa nas učijo, ampak v srednji šoli pa naprej. Gre za to za razumevanje. Zapravo, sedaj ne govorimo samo, govorimo o razvoju tudi logičnega mišljenja. Jaz mislim, lahko je veliko število ur matematike. Se tudi potrebna. Razvoj logičnega mišljenja v bistvu kot paradoks je danes gre zelo dol. Ne? Ampak razumevanje stvari. Ne gre zdaj za uporabiti, pa kako bom jaz PowerPoint naredil, pa kako bom Excel tole naredil, ampak dejansko, da razumeš, da znaš eno ta način logičnega razmišljanja razvijati. Ker potem tudi in ena od komponent, ki je pomembna, je tudi, kako stvari delujejo. Ne samo, da si uporabnik tega, ne? Ampak tudi, da veš, kaj je zadi, da te nekako to tudi zanima. Ne? In kje vedoželjno, seveda nekaj je med moraš, pa želiš. Ni vse samo, no kaj bi pa mi danes počeli, ne? Rečemo, govorimo o šoli. Ne? To ne. Nekje je en ritem more biti, en red je noter. V okviru tega je pa potem svoboda. Ne? Se zato, pravi, zato, rabimo okvirje za ustvarjalnost in seveda, zato je zame zelo dober naslov tale med formo in svobodo, ne? Tele knjige, ker v bistvu kleje ustvarjalnost. Ne? Ne? Ker sama forma ni nič. Ne? Sama forma ne daje tega nobenega prostora. Sama svoboda, kot se imenuje, ne svoboda kot svoj bodi, ampak svoboda, kot deli, kar mi paše, ne? Pa spet ne. Se pravi, na meji je pa ta ustvarjalnost. Je pa ta ustvarjalnost. Ja. Okay. Velikokrat se mi zdi, da starši, ki pridejo otroci domov, ne, da so navdušeni, ki dobijo 5 pri matematiki, ki so pa zelo pohvaljeni na likovni, je pa uno, žal je tako, ampak to mislim, da ni v redu. In ni pa samo likovna, ne, se kleje še drugo, ne, še seveda, od glasba je do tudi igre. Glasba. Do igre, do gibanja, do vse. Ne? Mislim, vse to je splošen del, ki v bistvu razvija potem. Tako. In ko smo ravno pri glasbi, imam en primer, vsekakor tale primer, ni primer starša iz Valdorfske šole, je primer starša iz osnovne šole. In sicer gospod se nam je javil in tudi njemu smo vsekakor zakrili glas, ker skrijemo identiteto. Dajmo preveriti, kaj je povedal, kaj se je zgodilo njegovemu otroku. 10 let mi sin je povedal, da mu učitelj za glasbo ne dobili 5 v pivskem zboru, češ da nima posluha in te najraje sem odpiral usta. Okay. Po tem dogodku sem seveda šel takoj v šolo in dobesedno popenil, saj se mi pač pristop nikakor ne zdi primeren. Mi smo v profesionalni skupini, mi se pač otroci izražajo po svoje, tudi kaj je briga, če ne znam pet.
Torej, desetletni sin, za vse, če morda niste razumeli, torej desetletni sin, učitelj mu ni dovolil pet, zaradi tega, ker ni imel posluha, je rekel, da je sam usta odpiri, starši šel v šolo, ne, je rekel, da je popenil, ne, ja. In da se to ni profesionalna skupina. Ne. In to je pravzaprav neka stvar, ki velikrat slišim pri komu, da reče, ne, jaz ne pojem, nijam posluha. A ne? Ja, v bistvu vsak ima posluh, ne, sam kako ga razvijaš in tako naprej. Posebej pri majhnem otroku je to absolutno se da ogromno narediti. In pa predvsem to, da vsi to delajo. Ne? V šoli je zelo pomembno, da vsi. Pri nas ne samo to, tudi igre, naprimer, ko imajo vsakemu razredu imajo zaključno igro, ne? Ja. Nastopajo vsi. Ne? To se pravi tam noter in to je tudi med tem tudi zdravilno, kje ga poudaraš, kakšne lastnosti, kaj mu hočeš pomagati s tem. Seveda so to na različnih stopnjah, ne? Do srednje šole, kjer je pa že to res tako, lahko rečemo, že skoraj vrhunsko, ne? ampak pomembno je pa to, da se dejansko, da se vsi razvijajo. Tukaj vidim dve zgodbi različni, a ne? Ja. Definitivno sama osebno gledam na to, da tudi če nimaš posluha za svoje mnenje ali pa mnenje drugih, poj, ne, zato kaj pet je tako zelo zdravilno, ne? Seveda. Ampak po drugi strani sem pa imela jaz v osnovni šoli primer dveh sošolc, dvojčici, ki res niste imeli posluh. Res niste imeli posluh. Ampak one dve sta se celo na neko tekmovanje prijavile, zato kaj se jim doma govorili, koliko one dve lepo pojeta. In to smo bili vsi uno, o moj bog, o moj bog, kdo njima govori. Ampak v tem primeru pa o starši lažejo ali pa so gluhi napol, ne? Kako povedati, spodbuditi otroko, reči, lej, mogoče ne boš se s tem preživljal, ampak poj, zato ker je to fajn, ne vem kako. Ja, seveda, zdaj, če je namen zmagati na tekmovanju, ne, potem so neka druga merila. Ne. Ja. Ampak zdaj govorimo o šoli. Ne. Ja. Govorimo o šoli, o nekem zdravem razvoju in o pomenu tega glasbe in ostalih umetnosti. Ker tudi dihanja se naučiš spetja. Seveda, ne. Ampak jaz mislim, da tudi, če bi na dolgi rok, ne, se da z vsacega marskaj naresti. Se pravi, se da. Ni pa seveda vsak Marija Kalas ali pa ne vem kdo, ne, to pa seveda ne bo. Ne. Ampak, ja. Ampak veliko se pa da naresti. Ugotavljam pravzaprav in tudi dobro, tista razlika med uspešnimi in neuspešnimi ljudmi je ponavadi v temu, da tisti, ki so uspešni, nekaj naredijo brez, da bi se bali, da jih bodo drugi obsojali in tako naprej. Verjetno je ravno to največji problem današnje družbe, tudi odrasle, ki pogledamo, da se bojimo, da bomo obsojeni, da bodo govorili čez nas, ali da nas bojo ignorirali, ali da bojo rekli, ne, tole je grozno in potem si rej v tistih varnih okvirih. Ja, verjetno je to tudi, ne. Se pravi, eno je ta, mislim, dokler je osnovni impuls uspešnost, neko zmagovanje, tekmovanje in tako naprej, seveda je potem ta strah. Ne? In če, zato pa skozi govorimo o tem, koliko je pomemben razvoj ene take zdrave, samozavestne osebnosti, ki pa seveda mora imeti tudi socialne kompetence razvite. Se pravi, da presežemo strah, da nisi dovolj dober. Tako. Ampak krati pa ne neke egoiste, ne, še zmer je pa ta občutek. In zdaj najdeti razmerje med tem. Se pravi, razmerje med biti to, kar sem, in imeti občutka za druge. To je pa zdaj ta umetnost. Ne. Tudi to je umetnost. Ne. Zato je itak, kar tudi mi rečemo izkos, ne, poučevanje je umetnost. Ja. To ni zdaj nekaj, tole bomo kljuko, tole, zdaj sem tole povedal, no da vidimo, koliko to je en zna ali pa drug zna, ne, mislim to zdaj kar malo karikaturno. No, ampak dejansko, tako je v šolah javnih. Zdaj ne vem, kako je, ampak na vsak način je drugo, gledati, koga imaš pred sabo, koga imaš kot razred, kjer ga posameznika imaš, kako se bodo vklopili med sabo, kako si bodo pomagali, vsak je na eni stvari dober. Pokaže se, da otroci s posebnimi potrebami so vrhunski na enem področju. Ponavati zmer, sam najdeti moramo, na večini drugih pa pač niso. Ampak zdaj potem to skupi, ko to narediš kot socialen organizem, ko vidijo te, ki so ta boljši, kako lahko tudi te, ki so kao slabši, drugač, na enem področju pa blestijo noter. In potem narediš eno družbo, kjer sprejemajo en drugo, ampak to je proces. To ni zdaj lepo linearno vseh 9 let, ne. Ja, ja. To je vmes trenja, vse živo se dogaja, ne. Ampak potem, ko se to oblikuje, je pa to nek
tak zdrav, bi rekel, temu socialni organizem. Zaradi tega tudi pri nas ne gledamo na to, da je čim manjši razred. Ampak ne bi bil razred kar velik, zato da se ta skupine med sabo, da se to nekako porazdeli. Drugače je lahko preveč v eno stran vse skupaj. Zanimivo. Mi tale trenutek preverimo aktualne dogodke, potem pa se vrnemo nazaj še z nekimi zaključnimi mislimi. V soboto 8. februarja nosečke srečke vabljene na delavnico priprave na porod in starševstvo. Obdelali bomo tematike čustvene in fizične priprave na porod, pa o pasteh, trikih, prednostih dojenja, fitomedicini v časi med in po nosečnosti, uporabo aromaterapije, pa tudi kako se spopasti z otrujenostjo po porodu, kako na naraven način pomagati dojenčku pri najpogostejših zdravstvenih izzivih brez antibiotikov. Vabljeni tudi očki v soboto 8. februarja. Kako prepoznati ujetost v toksične odnose in se zaščititi? Kaj je v vaše življenje sploh pritegnilo takšno osebo? Kako preprečiti manipulacije in zlorabe vaše dobrote, ustrežljivosti in prijaznosti? Kaj je v nas takšnega, da smo si sploh dovolili biti magnet za tovrstne odnose? Vabljeni na predavanje o osvoboditvi od strupenih odnosov v četrtek 13. februarja v Ljubljani. Zaradi strahov smo napeti, ne spimo, nas zadržujejo v krču, ne živimo polnega potenciala svojega življenja. Na celodnevni delavnici bo Tatej Pretnar naučil tehnik za preseganje in odpravljanje strahov. Vabljeni na celodnevno delavnico v soboto 29. februarja. Isto Kordiš je danes v moji družbi ravnatelj, direktor Valdorfske šole Ljubljana. Zdaj, če sem prav razumela iz tega najega podgovora, ne? Torej, umetnost pri otrocih je bolj pomembna, kot mi mislimo, zaradi tega, ker se razvijajo določene stvari, ki bojo zelo dobro služile temu otroku v življenju, ne glede na to, kaj bo počel. Seveda. V tem smislu, da ne spodbujamo umetnosti pri otroku, da riše, pleše, poje in tako naprej, zaradi tega, da bo pevec, igralec, ne vem, pisatelj, karkoli, ampak zaradi tega, da se razvijajo tudi druge stvari. Seveda, lahko bo tudi pisatelj, lahko da bo tudi, ne? Seveda, ne? Ampak gre za to, da še enkrat, da razvije osebnost in da ve, kaj je zdaj tisto poslanstvo. To se pravi, da se lahko začuti, kaj pa zdaj on, kaj on lahko prispeva na tem svetu. Ja. V tem smislu. Kaj pa mogoče komentar na starše, ki so si sami zelo želeli, da bi znali igrati flavto in potem silijo, da mora to njihov otrok početi? Spet je klene, silt do neke mere gre, ne? ampak kar je preveč, je pa preveč. To se pravi, če je to en absolutno, da zbuja to odpor. Imamo pa tudi primere, ko je to rodil vrhunske glasbenike. Ne? Ja. Rečemo Miha Pogačnik, ne, pa taki, ne, ker je treba, določene upore je treba seveda premagati in je treba to čestojiti in potem seveda lahko vidiš, ampak mora biti čezmeri, a je to tisto, kar otrok lahko počne. Ne. Zdaj pa, življenje ni linearno, ne možeš takoj vedeti, ne, kaj boš počel. Mhm. In mogoče, če starš to vidi in da pač čez neke te upore gre, potem je to v redu. Če je pa samo ambicija staršev, pa ne bo na športnem ali pa na kulturnem področju ali pa ne vem nekako, potem pa to nima mega smisla. Potem pa rodi to samo frustracije, seveda otrok ni dost dober, mora biti to tekmovanje. Se pravi, katero vprašanje mu moraš zastaviti? Otroku? Glede... Da vidiš, ali ga ti v bistvu siliš, ali ima tudi on neki vesela do tega vse. Odvisno, koliko je star, ne. To je zdaj spet tako, da bom spet diplomatski, naprimer, ne. 11. Pri 11 letih vidiš v bistvu, gledati ga moraš. Jaz bolj mislim, kot vprašanje postavlja. Ti ga moraš gledati in ga moraš videti. In videti, kje ima vesele, to se pravi, kje ga potegne. Potem se pa vidi, da so tista občasna, ker enkrat se mu da, enkrat se mu ne da. Se pravi, a je zdaj tisto veselje, da se mu čez te možnosti to je triki zadeva. Se pravi, no, jaz kalkulacija, rekel, če se mu večkrat da, kakor ne da, je v redu. Ne. Jaz bom rekel občutek. Če si povezan z otrokom, potem veš, kaj je to. Tako da, jaz verjamem v to, da moraš po občutku delati. Ker če bomo šli na formule, na pravila, pa bomo štel, pa danes je to, danes je uno, potem ne bo. Se bomo zgubili. Odlično. Ja. Evo, kot ste slišali, opazujte in začutite.